Postavljanje ciljev, preverjanje ciljev po delcovi piramidi. Delcova piramida je model odličnosti. Gre za 6-stopenjski model oziroma hierarhijo ravni, ki ga lahko uporabimo kot izredno učinkovito orodje pri učenju in doseganju zastavljenih ciljev. Model logičnih ravni vsebuje 6 nivojev. Najnižji nivo je nivo okolja. Vprašamo se, kje, kdaj in v kakšnih pogojih. Tukaj se nam pojavljajo tako priložnosti kot tudi ovire. Drugi nivo je nivo vedenja. Kaj počnem? Govori o dejavnostih in našemu načinu odzivanja. Tretji nivo je nivo sposobnosti. Kako? Tukaj se skrivajo naša stanja, naše strategije. Višji nivoji so nivo vrednot in prepričanj. Tukaj leži odgovor na vprašanje, zakaj se z nečim ukvarjam. Tukaj sta dovoljenje in motivacija. Nad nivojem vrednot in prepričanj je nivo identitete. Kdo sem jaz? Tukaj se skriva naše poslanstvo. In zadnji najvišji nivo je nivo poslanstva oziroma misije ali vizije. Za koga? Govori o povezanosti in pripadnosti. Bolj podroben opis značilnosti logičnih ravni. Nivo okolja, kje in kdaj. Okolje je vse, na kar se odzivamo. Naša okolica, okoliščine in tudi ljudje, s katerimi se srečujemo. Nivo vedenja, kaj počnem, to so konkretne dejavnosti, ki jih izvajamo, ne glede na svoje sposobnosti. So naši odzivi, ki jih sprožijo dražljaji iz okolja. Tretji nivo, nivo sposobnosti, kako nekaj gre. Na tej ravni se pojavijo spretnosti in strategije, ki jih uporabljamo za doseganje ciljev. Kako bom to dosegal? Katere spretnosti potrebujem? Katero znanje še potrebujem, da mi bo uspelo? Ali tega ne znam narediti? Na tej ravni se uveljavljajo naše omejevalno vedenje in filtri. Kaj še potrebujem, da cilj dosežem? Ali česa nimam, da se mi dogajajo napake? Nivo prepričanj, zakaj to počnem? To so vodilne misli, ki jih imamo za resnične, ne glede na to, ali so resnične ali ne. Uporabljamo jih kot temelj vsake dejavnosti. Prepričanja nas lahko podpirajo ali pa nas omejujejo. Nivo vrednot, kaj je zame pomembno, kaj hočem in v kaj verjamem, so načela, ki usmerjajo presojo posameznikov v različnih situacijah. Izražajo naš odnos do tega, kar ima za nas večji pomen, večjo ceno, večjo veljavnost v primerjavi s čim drugim. Nekaterim je denimo najpomembnejši uspeh v karieri, drugim pa družinsko življenje. Nivo identitete, kdo sem, je temeljni občutek o sebi. To je naša samopodoba. In lahko bi tudi rekli, da je življenjsko poslanstvo. Ko preverjamo cilje po delcovi piramidi, preverimo, ali je cilj, ki smo si ga zadali, v resnici skladen z vsemi ravni naše osebnosti. In to še preden se ga lotimo. Tehniko pa lahko uporabimo tudi takrat, ko zadanega cilja nikakor ne moremo doseči in ne vemo oziroma nismo prepričani, zakaj je tako. Oglejmo si postopek preverjanja ciljev po delcovi piramidi. Začnite na mestu, kjer boste lahko naredili 5 korakov naprej. Pomislite na prostor in širše okolje. Ko ste dosegli vaš cilj, kakšno je vaše okolje? Kakšna je situacija? Kakšni so ljudje okoli vas? Stopite korak naprej. To je korak na raven vedenja. Kaj počnete sedaj, ko ste uresničili cilj? Kaj počnete, kar ste počeli do sedaj in kaj je vedenje, ki je za vas novo? V nadaljevanju stopite naprej. Raziščite svoje spretnosti in sposobnosti. Katere spretnosti imate sedaj, ko ste prišli na cilj? Katere so ostale iste, katere pa ste še bolj razvili? Stopite ponovno korak naprej. Osredotočite se na svoja prepričanja. Kaj verjamete, ko imate cilj dosežen? V kaj ste prepričani in kaj vas pri tem podpira? Stopite ponovno korak naprej. Osredotočite se na svoje vrednote. Kaj vam je sedaj, ko ste dosegli cilj, pomembno? Katere stvari morda izgubljajo pomen sedaj, ko imate ta cilj dosežen? V nadaljnjem koraku se osredotočite na raven identitete. Kako sedaj vidite samega sebe? Kdo ste sedaj, ko imate ta cilj dosežen? Stopite še zadnji korak naprej. Kakšno je vaše osebno poslanstvo zdaj, ko imate cilj dosežen? Kako se uresničitev cilja ujema z vašim poslanstvom? S tem, zakaj ste v družini, v podjetju ali v širši skupnosti, s ciljem vašega življenja. Pomislite na to, kako ste povezani z drugimi, kako ste povezani v najširšem smislu, fizično, miselno in duhovno.
zdaj, ko imate cilj dosežen. Z zavedanjem te povezanosti se obrnite nazaj in glejte v smeri, od koder ste prišli. Vzemite to povezanost s seboj, ko stopite na raven identitete. Kaj vse vam to prinese? Kako vpliva na vašo identiteto? Zdaj vzemite to okrepljeno zaznavo sebe. Kdo ste in kdo ste lahko? In stopite nazaj na raven vrednot. Kako to vpliva na vaše vrednote? Kaj vam zdaj še posebej veliko pomeni? Zdaj vzemite te vrednote, kaj vam je sedaj pomembno, in stopite nazaj na raven prepričanj. Kako vsi ti višji nivoji vplivajo na vaša prepričanja? V kaj verjamete? V kaj ste prepričani? Vzemite nove zaznave o sebi, o svojih prepričanjih, o svojih vrednotah, ter stopite na raven sposobnosti in spretnosti. Kako zdaj dojemate vaše spretnosti? Ali je kaj spremenjeno s tem novim zavedanjem? Ponovno stopite korak nazaj, na raven vedenja. Kako vaše oplemenitene spretnosti bogatijo vaše vedenje? Kako zdaj dojemate vaše vedenje ob doseganju cilja oziroma ob doseženem cilju? Ali se je vaše vedenje spremenilo in kako? Ali počnete kaj posebej novega? Na koncu ponovno stopite nazaj na raven okolja. Kako sedaj zaznavate okolje? Kakšen je občutek, ko vas podpira zavedanje sebe in lastne povezanosti, ter zavedanje vrednot in prepričanj, spretnosti in vašega vedenja? Vzemite si nekaj trenutkov zase, da začutite občutek notranje harmonije in se zavedajte sprememb, ki so se zgodile. Preverjanje ciljev lahko opravite ali s postopkom, ki smo ga ravnokar opisali, se pravi s hojo, ali pa vzamete list papirja in odgovorite na ta vprašanja